Hej, preden gremo na video, je tukaj moj čudovit sponsor World of Warships. Gre za vrhunsko taktično igro, kjer se na čudovitih morskih mapah bojuješ z zgodovinskimi ladjami. Malo kot potapljanje ladjic, samo s pol več nasilja. Lahko greš sam ali pa s prijatelji v ekipah in na voljo je več kot 400 različnih ladij. Če pa se registrirate preko linka v mojem opisu, dobite dodaten paket v vrednosti 25 evrov, ki vključuje 200 dublonov, 2 res hude ladje, 20 Restless Fire kamuflaž, 2,5 milijona kreditov in 7 dni premium računa. Veljavno samo za tiste, ki se prvič registrirate. Tako da preizkusite World of Warships, ker je res carska igra in s tem direktno podprete mene in moj kanal. No, zdaj pa gremo na video. Zaznavam, da ste prišli sem, ker si želite videti drugi del mojega videa o vedeževalcu Blažu. Sem uganil, a? Ja, to pa je ta dar, ki ga imam. Ampak moj dar se lahko dobesedno skrije proti daru, ki ga ima Blaž. Stvari, ki jih on zadane, so dobesedno neverjetne. Vi ste na številki 8, povejte mi, vi ste parno število. Imate dva kredita, enega večjega, enega manjšega. Ja. Enega potrošniškega, enega za stanovanje. Tako, ja. Imate potrošniški kredit 23 000 evrov. Ja. Ja. Človek je dejansko skinul cifro, koliko ima ženska kredita. To je tako natančno, da bi si že skoraj mislil, da je vse skupaj zaigrano. Že skoraj, kot da ga je klical nekdo, ki dela za njega in se pretvarja, da zadane vse, kar reče, da izpade bolj verodostojno. Skoraj. Ne, ampak res, dar, ki ga ima, je tako močen, da se ga na trenutke Blaž sam ne upa uporabljati. Na desni roki govorim, ne leva, desna. Ja, ja, desna, zato ker sem desničar. No, ne vem. To ne morem vedeti. Gospa, tega on ne more vedeti. Njega zanima vaš denar. Roke ga bojo zanimale, samo ko boste z njimi iskala kreditno kartico. Drugače pa si jih lahko, ker se njega tiče komod, kam utaknete. Levo ali desno. On vas je prevaral. Zato je bivši. Prosim? Zato je bivši. Jo, no, lahko bi bilo marsikaj, lahko bi... Vam kradu z podjetja. Ja, mislim, kako naj on to ve, kaj je zdaj tukaj jasnoviden? No, ampak čeprav vedno zadane vse brez izjeme, mu vsako toliko tudi kaj spodrsne. Ampak ne, ker on ne bi videl stvari prav, ampak ker te, ki kličejo, niso dovolj premislili. Kaj imate rdečega okrog sebe? Rdeča fasada, rdeči avto, kaj imate rdečega? Ja, nič rdečega. Če pa vidim. Ja, pa ni. Razmislite, dio, do konca vdaje. Ker ponovadi, če kakšne barve ne vidite okoli sebe, samo ne razmišljite dovolj močno. Dejmo, folk, imate glavo, imate zid, dejmo to dvoje malo skombinirati, da bo kaj rdeče. Povejte mi samo, škorpion pa strelec, kdo je okrog vas? Ste vi? Ne, ne. Ne, kdo pa je škorpion pa strelec? Nikogor ni ta obličen. Razmišljite, veste, kateri meseci so sploh to? Dej mu razmišljati, no, mogoče pa ni strelec po horoskopu, ampak samo trenira biatlon. Veste sploh, kaj je biatlon? Kdo je rak pa škorpion okrog vas? Svakinja. Kaj ima pa svakinja, veste, splača? To pa ne vem. Ja, tudi ne vem, to ni pol to, kar to vi govorite, pol je to neumnost. Ja, nekaj odpovedanega je bilo definitivno neumnost. Zanima me, če bo mož dobil odškodnino, ki mu nesrečo. To je vrlo značajno. Bo, bo. Nesrečo prometno, kaj je imel? Ne, ja, živaljo nekaj, kar ga je poškodbol. Beli avto, kak avto ima? Temnega. Kaj pa imel prej? Prej mu pa svetu ga, ja. Pa to vam govorim. Tako, prej je imel bel avto, pa to vam on pravi. No, upam, da je to odgovorilo na vaše vprašanje o nesreči s konjem. Kakšen bo izid sodišča? Gospa, zakaj vi greste na sodišče, če veste, da ne boste dobili? Jaz sem kot priča. A kot priča greste? Ja, sej priče nič ne dobijo, dajmo malo razmišljati. Čeprav je tukaj to, da je malo zgrešil, bistveno manjši problem kot na svet, ki ga da. To se pravi v mesecu marcu, imamo razpravo na sodišču in jaz grem tej gospej kot priča. Ne, ne idit. Osmešli se boste.
Zdaj, kot prvo, sem precej siguren, da če dobiš poziv za priti na sodišče kot priča, pol moreš it. Ampak kot drugo, kakšna pizda moreš biti, da te nekdo rabi na sodišču in ti ne greš, ker te je strah, da se boš malo osmešil. Dej no, Danica, sej si bila pri meni doma, ko sem mu posodila denar in je rekel, da ga bo vrnil čez en mesec. Jaz to rabim za zdravljenje. Ne bi rada, da se mi kdo smeje. Ne spomnim se. Ja, bravo, prijateljica leta. Ampak dobro, ne moreš mu zameriti, da kdaj pa kdaj malo vseka mimo, če se pa more cele dneve ukvarjati z nekimi psihološkimi primeri. Jaz vidim, da bo potreboval pomoč psihiatra. A res, zelo. Ja, vse to nikaj takega, se živimo v 21. stoletju. Ne, če končaš pri psihologu, ponovadi ni nič kaj takega. Psihiater je unik, ki ti predpiše zdravila, tako da, če končaš pri njemu, ponovadi ni njih najboljši znak. Vi bi mogli imeti možgane. Ja ne vem, zakaj nimate možganov, gospa. Jaz sam tega ne morem narediti. Ne, že tako se pogovarjamo. Jaz nimam časa, jaz nisem psiholog. Ja, ni on nek brezvezen psiholog, da bo tu cel dan imel čase pogovarjati z vami. On je vedeževalec. Ampak brez skrbi, ker čeprav ni poklicni psiholog, ker za to bi najbolj rabil narediti kakšno šolo, pa lahko še vedno igra hobi psihologa. Slabo se počutim in sem zelo žalostna. To je to bolj depresija, kar mi govorite, a ne? Mislim, če pa končana srednja ekonomska šola in par sekundni klic niso dovolj za postaviti zdravstveno diagnozo, pol pa tudi ne vem, kakšne nore standarde imate vi pri vašem duševnem zdravju. Vi morate iti k zdravniku, gospa. Zdravniku moram jaz. Ja. Ja. Čim prej. Adio. Čim prej. On vam bo pomagal, jaz se samo napotim. Ja, Blaž je bolj kot splošni zdravnik, on ti samo da napotnico. In zato, ker nima časa na pretek kot kakšen psiholog, mu je tudi tako pomembno, da ljudje čim prej pridejo do bistva. Ker on je tako zaposlen, da nima niti časa aktivirati Windowsov. Kaj šele neke vaše probleme cel dan poslušati? Dobar večer. Vprašanje. Težave imam... Vprašanje mi povejte. Težave imam... Vprašanje. Težave me ne zanima, vprašanje. Zanima me, če se bo to uredilo. Kaj? Mislim, ženske bi rada vedela, če se bo uredilo, a sploh še ni povedala, s čim ima težave. Kjera glupoča. Folk Blažu res kdaj bluzi totalne neumnosti. O ljubezni ste nesrečni, ja ali ne? Ne. Prosim? Ne. Kaj, imate koga? Nimam nobenega. Ja, kako ste pol srečni? Mislim, to pa res neumno. Mislim, kaj zdi ženska? Si srečna ali si samska? Izberi eno, ker oboje je glupost. Edini način, da si zares srečen v življenju, je, da imaš partnerja, da imaš otroke in da vaši otroci imajo otroke. Vedeževalec Blaž bi mogel iti kdaj na kavo z mojo mamo. To bi bili bestiči v sekundi. Dobar večer, a smemo vprašati za srečne številke? Komu a mislite, da not piše? Mislite, da not pišejo? Pol bomo delali srečne številke, pol me kličite. Adio. Ah, srečne številke. A vi mislite, da bo on odgovarjal na tako glupo vprašanje, kot katere številke so srečne in katere ne? To on dela kasneje. Drugače pa je čisto neverjetno, kako spiritualen je ta človek. Grem tudi na leto, parket v cerkvo, ko začutim, ne da me vidijo, določeni ljudje pri spovedi, a sem zdaj pojedel spoved, pa kak sem se pokrižal, pa kak sem se oblekel, pa koga bom prešimfal. On je tako poduhovljen, da ne samo, da greh spovedi, on jo poje. Pa ne zato, da bi ga drugi videli, ampak ker mu je všeč ta okus po starem pohištvu in grehu. Drugače pa se res vidi, da ima spovedjo izkušnje, ker to, kar on dela, je kot neka vrsta spovedovanja. Pol ga pokliče, da mu povejo, kaj so naredili narobe, on jim pove, da bo vse v redu in za pokoro plačaš 2,49 € na minuto. Pa še sveče ima tako kot v cerkvi in se ves čas nekaj igra z njimi. Vam dejal, pir nastal med vami družino, bela sveča očisti mojo hišo in... To se piše, sem... Želim vam prijetno noč, vaš vedeževalec Blaž.
Sam na koncu malo zgleda, kot da se je z eno od njih skoraj zadušil, ampak brez skrbi, za nekoga, ki vsake toliko krp poje celo spoved, lahko verjamete, da je to pičkin dim. Ja, tako je, rekel sem besedo na P, pa kaj? Sej tudi Blažu mi težko kdaj povedati tudi kaj o bolj seksualnih tematikah. Vprašanje je, če bo kaj seksa še v mojem življenju. Budite strpljivi. Vi ste potrebna ko sahara vode. Kdaj ste nazadnje seksali? Halo? Halo? A zdaj pa šla, tako pametna pa tako pogumna popa prekine. Kakšna nesramnost! Ona njega pokliče in načne tako vulgarno debato, kot je seks, pol pa poklopi, samo ker Blaž pač omeni, da si ga mogoče želi. Mislim, je pa ta gospa kar malo delikatna za biti lajdra. Mate nagnjene k ženskam? To je? Seksualna. Ne. Niste, vprašam. Veliko žensk je, ogromno jih je, veliko žensk probati za žensko. No, vidite, tako diskretno pa samo pravi džentelmen opiše spolni odnos. Probati. To bi mogli biti majice. Ej, mala, bi probala probati? Pravijo, da probat ni greh. Tako da, če z mano probaš probat, sem precej siguren, da te lahko spravim v nebesa. Samo kaj, če probaš probati in ti ne rata? Si probal probati? Zelo je izkušen, zelo veliko zna z jezikom. Ne? Ja. In tako in drugačne bi rekel. Je res? Ja. No, fajn polira. No, zdaj pa razumem, zakaj toliko dam kliče v to oddajo. Ker glede na to, kako gladko govori, tudi Blaž zgleda kar zna z jezikom. On tako polira, da po njemu ne boste rabile več niti depilacije. No, ampak seveda, to niso edine muce, ki jih Blaž shendla. Čutek imam, da je v hiši moje magija. Pa če imate magijo, zaprite oči. Ja. To je sigurno. Vi imate v hiši črno magijo že 4 leta. Po pokojni ali teti ali babici po ženski 4-5 let nazaj. Ali vam je obrla babica ali teta? Kdo? Babica. Babica. Po babici. Je ona imela ali črnega pesa ali črno mačko? Kaj je imela ona? Črnega mačka. Črnega mačka. In to je črna magija. Čim prej se je znebiti, pokličite zdaj na zasebni pogovor. Gospa vedeževalka vam je tudi odstrani. Hvala, na svidenje. Ja, tako je. Če imate težave z mačko, vam jo bo vedeževalka odstranila. Ej, muci, sem pogledala tvoje karte. Zgleda ti bo šlo zdravje na slabše. Kaj si po horoskopu, muci? Ker jaz sem strelec. Ne vem, kdaj imaš datum rojstva, ampak datum smrti ti napovem do minute. Muč. Moram samo ciljati v glavo, da ne poškodujem telesa. Iz česa ste mislili, da je to krzno iz činčile? Mislim, Blaž je preprosto predober za te ljudi, ki ga kličejo. On bi si zaslužil ful boljšo publiko od te, ki je ima. Ne vem, razočaran sem. Mislim, itak pa ne pričakujem nič več od vas, ker ste leni, ne poslušate, nestrpni ste, nepotrpežljivi ste, eni ste nesramni. Tako je, Blaž, lepo si jim povedal, kar jim gre. Mislim, ne samo povedal, on vam vse te stvari, ki jih je naštejal, me dodajo tudi pokaže. Itak pa ne pričakujem nič več od vas, ker ste leni. Jaz nimam časa, jaz nisem psiholog. Ne poslušate. Težave imam... Vprašanje mi povejte. Težave imam... Vprašanje. Nestrpni ste. Daj mi Bog potrpljenja, potrpežljivosti, ker ga več nimam. Sem hotel glih reči, da sem danes prijazen, pa ne bom dolgo. Pa kje sedite vi na ušesih, a kaj? Nepotrpežljivi ste. Dalje! Zdaj, hitro! Dalje! Zdaj pokličite v studio! Dalje! Gremo dalje! Zdaj, gremo hitro! Eni ste nesramni, tisti, ki ste blesavi, pa vam ne morem. Ko pokličete, televizor utišate, to bom itak mogel še milijonkrat povedati, ker eni ste bedaki. Jaz upam, da vas odpustijo. Vam nič ne možgani vklopijo. Ampak itak ste eni tako blesavi, tako pretegeni. Žalim tiste ljudi, ki si to zaslužijo. Ampak Blaž nima samo super oddaje, neverjetnih moči in odlične osebnosti. On je razvil tudi fenomenalen poslovni model. Prvo polovico oddaje on odgovarja na ta vprašanja, ki smo jih gledali. Potem pa začne ritual. Gremo na ritual. Ritual poteka tako, da mu ljudje povejo nek svoj podatek, ponavadi hišno številko. 16. On si to napiše in se trudi, da bi ga čim več ljudi klicalo. Super, gremo naprej. Dalje!
Ko zbere vse številke, pa pride ta res genialen del. Torej vsi tisti, ki ste danes poklicali, nujno zdaj pokličite še enkrat. Ja, on reče vsem ljudem, ki so ga klicali, da ga zdaj kličejo še enkrat vsih krati. In ne samo to, ampak morajo tudi ostati na vezi in nekaj ponavlja, da jih on sliši. Moram vas slišati v slušalko. Imam posebno slušalko in zdaj vas moram poslušati. Gremo hitro! Tip jih drži tam na vezi po 10-15 minut. In ne pozabi, da te klici so tudi po več kot 3 evre na minuto. Režija, koliko ljudi je še na vezi? Zelo dobro. To je fucking genialno! Si mislite, da bi jaz na svojem streamu vse ljudi, ki so donirali po 1 ali 2 evra, na koncu nafukal, da zdaj morajo vsi dati še 30 evrov na glavo? Jaz sem ga klical v oddajo, da bi mi povedal, kako se to naredi, ampak me je pustil 9 minut čakati, brez da se sploh javi. 9 minut, ki jih še vedno zaračuna. Mislim, če ta ni poslovni genij, pol pa tudi ne vem. No, čeprav je mogoče celo boljše, da ga nisem dobil, ker enih stvari pač preprosto ne more dati v javnost. Vidim veliko stvari, ki jih žal ne smem povedati javno, ker drugače bi me ubili. Ja, njega bi lahko ubili zaradi stvari, ki jih ve. Ampak on še vedno tvega lastno življenje s tem, da nam odgovarja na vprašanja. Mislim, ta človek je svetnik. Tako da lajkajte ta video, da se zahvalite Blažu za vse, kar počne za nas. Naročite se na moj kanal za še več takih videov in seveda preizkusite World of Warships preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau!